Dobrodošli na OZ Export Tutorial. V naslednjih nekaj minutah vam želim pokazati, kako deluje naša spletna prodajalna. V spletno stran vstopite z uporabniškim računom, ki vam ga ustvari dobavno podjetje. Pred vami je vstopna stran. Tukaj lahko urejate svoje naročila, pregledate zgodovino naročil in urejate vaše osebne podatke, ki so objavljeni na spletni prodajalni. Na levi strani lahko vidite meni, kjer lahko spletno trgovino urejate po vaših potrebah. S klikom na Settings lahko izberete jezik in število zadetkov, ki se vam prikažejo na eni strani. Naročanje artiklov je na spletni prodajalni OZ Export zares preprosto. Najprej izberete datum odposlanja artiklov tukaj, to je lahko danes, 24. avgusta, jutri ali katerikoli drug datum, ki vam ustreza. Za primer bom izbral tomorrow oziroma jutri. In z enim klikom stisnil na željen datum. Takoj zatem se bo odprl seznam vseh artiklov. Na levi strani lahko spet vidimo meni, ki vsebuje tri vrste ponudbe izdelkov. V primeru, da so na razpolago, vidite našo regular ponudbo, special ponudbo, grower direct in pa ponudbo, ki je na razpolago, če ste jo prejeli od vašega dobavitelja. Za začetek naročanja kliknite na ponudbo, ki je na razpolago. Odprl se vam v podmeni, kjer lahko vidite vse razpoložljive skupine sorodnih izdelkov. Pomaknil se vam do izdelka Rose BG The Big Head Roses in odprl celotno razpoložljivo ponudbo. Naročim lahko katerekoli vrtnice, ki jih vidim na zaslonu. Prav tako lahko izdelek poiščem. Na vrhu strani se nahaja brskalno okence, na katero kliknemo in vpišemo ime produkta. Prikazali se mi bodo vsi razpoložljivi izdelki in tako lahko začnem svojo naročilo. Sedaj lahko vidim dve stvari, in sicer količino mojega naročila, volumensko je moj prvi voziček že 12% napolnjen. V desnem zgornjem kotu lahko vidim seznam naročenih izdelkov. Če kliknem na nakupovalni voziček, lahko pregledam vsa svoja naročila in potrdim nakup. Če želim iz nakupovalnega vozička karkoli odstraniti, samo kliknem na rdeč križec in moje naročilo je spet prazno. Ena izmed posebnosti spletne prodajalne OZ Export je ponudba Grower Direct. Tukaj imate neposreden dostop do stika z vrtnarji in dobavitelji. To pomeni, da lahko svoje cvetje pogosto kupite neposredno iz rastlinjaka različnih vrtnarjev. Na voljo imate izredno veliko količino izdelkov od vseh vrtnarjev, ki so povezani s ponudbo Grower Direct spletne strani. Prosimo vas, da ste pozorni na posebna pravila pri naročanju izdelkov v Grower Direct ponudbi. Najpomembnejše pravilo je, da kolikor ste izdelek plačali, naročila več ni mogoče prekiniti, saj se izdelek neposredno da v vaše končno naročilo. Če se s pravili strinjate, boste usmerjeni na seznam izdelkov Grower Direct. Zelo koristna lastnost spletne strani je možnost predogleda izdelka na fotografiji. Na skrajni levi strani ponudbe vidite pripadajoč seznam slik. Z enim klikom se bo fotografija povečala in vam omogočila podroben pregled samega izdelka. Tukaj imate možnost naročanja izdelkov že med samim gledanjem fotografij. Enostavno vstavite količino, ki jo želite naročiti, ali pa se pomikate na naslednje artikle, ter se sprehodite skozi celotno ponudbo, dokler ne najdete ustreznega izdelka. Ko prenehate z gledanjem fotografij, preprosto kliknite križec v zgornjem desnem kotu okenca. Na stranskem meniju lahko vidimo še nekaj dodatnih orodij, kot so zgodovina vaših naročil, zgodovina vaših računov in ena najpomembnejših stvari, vaše stranke oziroma sub-relations. Spletna stran OZ Export Webshop vam omogoča povezavo vaših strank do celotne ponudbe OZ Export.
Podatke vaših strank urejate v zavihku My SAP Relations, tako da vnesete stranke kot SAP Relations. Možnost dovoljenja ali prepovedi dostopa jim omogočite z označitvijo kljukice na OK okencu. VMP okence označuje Virtual Marketplace oziroma virtualno trgovino. Predstavlja vrtnarje naše spletne prodajalne, kjer lahko izdelke naročite direktno od vrtnarjev celega sveta. Če želite strankam omogočiti dostop do spletne prodajalne, preprosto označite polje s kljukico v polju VMP in strankam izročite uporabniško ime in geslo. Stranke se znanite z elektronskim naslovom, na katerega bodo dobivali potrdila o uspešnih naročilih. Podatke in vrednosti o vaših maržah lahko s preprostim klikom uredite tukaj. Tukaj lahko uredite vrednosti marže glede na določen izdelek. Naprimer, če želite spremeniti maržo Alstomeri, preprosto kliknite na okence in spremenite ceno. Če želite zmanjšati odstotek cene Amarilis, preprosto izbrišite številko in napišite novo vrednost. Ko ste z nastavitvami zadovoljni, zaprite okence. V meniju My SAP Relations se lahko registrirate tako kot vaše stranke tudi sami, kar vam omogoča, da opravljate nakupe sami ali pa v imenu vaših strank. Ravnokar sem tudi sam registriran v imenu moje stranke C. Tukaj lahko vidite, da sem registriran kot demo in na to SAP Relations stranka C. Spet sem se vrnil na glavni račun kot uporabnik demo. Če se želite iz spletne strani odjaviti, preprosto kliknite na ta velik gumb tukaj. Tako pridete nazaj na spletno stran OZX. Upam, da ste na predstavitvi delovanja spletne trgovine uživali in vam želim veliko sreče pri nadaljnjih nakupih na OZ Export Webshopu.